Kakšni so občutki klasični? Kakšni so občutki pri začetku prvenstva? Občutki so zelo pozitivni. Pojavila se že neka pozitivna nervoza. Že ko mi čakamo, da se z fanti zberemo, da začnemo trenirati in se pripravljati na prvo tekmo z Španci. Vsi se zavedamo, kako velik dogodek je to in pač res ko mi čakamo, da se vse skupaj začne. Ta uvodna tekma Španijo, ki brani naslov, kakšen je tukaj občutek, kaj je Španija prvi nasprotnik? Zdaj zame kot kapetana je to res neka fenomenalna priložnost, da se pač kot ekipa dokažemo. Mislim, če bomo že tukaj iztržili dober rezultat, bo to pač neka fenomenalna popotnica za druge dve tekmi. Španija, kot ste rekli, kot branilec naslova, res ena vele sila v evropskem nogometu. Odvisno tudi, kdo bo prišel, ampak imajo res par zvezdnikov v ekipi, ki igrajo že na najvišjem evropskem nivoju. In pač za vse fante bo to neka čast, pa tudi neka priložnost, da se z njimi primerjamo, da vidimo, kje smo. In pa jaz vidim to kot neko odskočno desko za vse fante, ki bomo igrali, da če se dokažemo, si lahko odpremo marsikatera vrata v evropskem nogometu. Evo, zdaj ima še pari. Čutite prednost domačega terena? Ja, definitivno bomo čutili prednost domačega terena, ampak žal ne to, kot bi lahko, če bi bili odprti stadioni, če bi bili navijači na tribunah, bi se še to toliko bolj čutilo. Ampak pač tudi bivanje v domačem okolju, domača hrana, vse skupaj bo pomagalo, da bomo vsaj delček prednosti imeli proti drugim reprezentancem, ki tega ne bojo imeli. Kdo je favorit prvenstva? Zdaj, poimensko bi jaz mogoče izpostavil Anglijo. Zdaj, ne poznam njihovega seznama, kdo vse bo prišel, ampak vem, da imajo v tej generaciji res velika, velika imena fantov, ki igrajo v največjih klubih na svetu. In pač, če bi se oni zbrali v najboljši možni postavi, verjamem, da bi oni bili favorit za osvojitev prvenstva. Kateri tekme se najbolj veselite? Najbolj se veselim naslednje tekme in to je prva proti Španiji. Tam pa naprej, treba iti sam tekmo po tekmo. Zdaj, da pa je že ta prva uvodna z branilci naslova, pa je še to bolj posebno, tako da te tekme se definitivno najbolj veselim. Ok, pri toga so dali vprašanje, zdaj sem rekel, da so detalje tudi na ne razstopam, ampak ok, rekel si, da si nastopil z 17, si bo že na prvenstvu, ampak je za vas prvič, da nastopajte kot kapetan? Ja, to za me bo prvič, da bom nastopal kot kapetan na nekem mednarodnem tekmovanju v nogometu.